od nekdaj so me zanimale v mojem slikarstvu števila. In leta 2008-2009 sem dobil idejo, denar se povezuje s števili, in ob svetovni gospodarski krizi mi je nekako prišla ideja, da bi naslikal denar. Zdaj, sama tehnika ni naslikanje, temveč v bistvu ročni print na papirnate napihljive vreče. Zakaj vreče? Zaradi tega, ker recimo v letu 2009-2008 je nastala svetovna kriza, v bistvu prenapihnjenost nepremičnin in drugih finančnih vzvodov in posledično padec vsega. Tako da te krize pa se kar nekako nadaljujejo naprej. V letu 2019 smo tako doživeli koronavirus krizo in nekako sem v medijih prebral, kako denar, v bistvu okužen denar prenaša tudi koronavirus. In na Kitajskem so se odločili, da bojo prali denar, se pravi, pobrali so z obtoka zelo velike količine fizičnega denarja in ga dobesedno prali. In tudi recimo jaz tekom postopka, ko odstranjujem papir, v bistvu uporabljam vodo in dobesedno perem denar. Se pravi, naslednja kriza je pa kriza zdaj, se pravi ukrajinsko-ruska vojna, kjer tudi veliko vlogo igra denar. Se pravi, nekako Evropska unija je sprejela dogovor, da ne bo posredovala z orožjem, ampak na finančnih vzvodih. In tako je zdaj pač zamrznjena recimo neka sredstva Rusiji. Tako da vedno aktualna tema denar in zdi se mi super, da je tokratna razstava na ekonomski fakulteti, da mogoče študentje tudi dobijo kakšno drugo idejo, kako z denarjem naprej.